Drage gledalke, spoštovani gledalci, pred nami je mesec april ali mali traven. Ime meseca izhaja iz latinske besede aperire, ki pomeni odpreti in se verjetno nanaša na pomladno prebujanje in rast rastlin. Po drugi teoriji ime izhaja iz indoevropske besede apero, ki pomeni naslednji. Vse to, kar smo sedaj povedali, je resnica, vendar pa jutri 1. aprila le ne verjemite vsakemu vsega, saj ta dan velja za dan norči. Seveda se lahko tudi sami malo ponorčujete do neke zdrave meje, saj veste, smeh je pol zdravja. V zadnji marčevski oddaji ne spreglejte. Na delovnem obisku v Zasavju se je mudil minister za solidarno prihodnost, reorganiziranje delovanja upravnih enot. Humanitarno društvo Botrstvo za Hrastnik organiziralo dobrodelni koncert. V torek se je na delovnem obisku v Zasavju mudil minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac. Najprej je obiskal našo televizijo, nato si je z državnim sekretarjem Klemnom Ploštajnerjem in ekipo ogledal delo v domu upokojencev Franc Salomon v Trbovljah in imel delovno srečanje z vodstvom podjetja Spekter. Ob koncu obiska pa se je srečal še s tremi zasavskimi župani. Kakšni so bili vtisi, nam je zaupal trboveljski župan Zoran Poznič. Ocena tega našega srečanja je vsekakor zelo pozitivna. Vsi trije župani smo pridobili kar veliko informacij, ne samo o tem, kaj se dogaja, ampak predvsem o tem, kaj naj bi se dogajalo na tem področju. In moram reči, da v dialogu z ministrom, saj jaz osebno čutim eno veliko naklonjenost vsemu temu, kar mislimo početi v naših treh občinah. Tako da je to definitivno začetek enega dolgega, vsaj jaz mislim, plodnega odnosa. To naše srečanje ni bilo namenjeno dajanju obljub ali konkretnim primerom in projektom, ampak smo na načelni ravni v resnici dogovorili modalitete našega nadaljnega sodelovanja. Gre se predvsem za to, da se začne nov ciklus gradnje neprofitnih stanovanj v javni lasti, najemniških stanovanj, predvsem za mlade družine. In vse ostalo, kar je še potrebno postoriti in tega je zelo veliko. Potrebo po strateškem načrtovanju javne stanovanjske politike je izrazil župan občine Zagorje Matjaž Švagan. Tukaj je potrebna samokritika tudi lokalne skupnosti, kajti že 20 let nismo zgradili neprofitne stanovanjske izgradnje, sedaj končno pristopamo s pomočjo Republiškega stanovanjskega sklada, Spektra in pa lokalne skupnosti k izgradnji okrog 25 novih stanovanj v naši občini. Seveda občina sama ne more investirati, ker zato nima nujno potrebnih sredstev. Danes pa smo naredili korak naprej, tudi kako na kakšen način regijsko oblikovati narekovajih regijski sklad, v sodelovanju s Spektrom, z vsemi lokalnimi skupnosti, kako v prihodnosti zgraditi še več neprofitnih stanovanj, socialnih stanovanj, stanovanj za mlade družine, kar je naša odgovornost in sem izredno vesel in ponosen, da imamo skupne poglede z ministrom Maljevcem, kako na kakšen način to oblikovati v sedanjosti in tudi v prihodnosti. V Hrastniku sta v teku že dva stanovanjska projekta, več pa župan občine Hrastnik Marko Funkel. Tudi o tem smo rekli nekaj besed. Jaz sem prepričan, da jih bomo še več izrekli skupaj z ministrstvom. Mi zadruge seveda vidimo kot možnost, eno od možnosti, tudi ministrstvo o tem seveda razmišlja, kakšna na koncu oblika je stvar pogovora v naslednjih mesecih. Sam sem prosil, če lahko recimo to rešitev dokončno nekje do poletja tudi predebatiramo. Jaz si želim, da bi bila ena tretjina teh stanovanj, ki jih na resnici zdaj že kar na glas obljubljamo, se prav od 72 stanovanj, ki bomo drugo leto skupaj z stanovanjskim skladom Republike Slovenije oziroma Spektrom ter občino Hrastnik gradili, da bi bila ena tretjina stanovanj lastniških. Zdaj naš predlog je stanovanjska zadruga, lahko da bojo tudi kakšne druge možnosti tukaj dane. Vsekakor pa, kot sem rekel, februar 2024 je želja, da začnemo z gradnjo. O vtisih obiska v Zasavju pa nam je spregovoril minister za solidarno prihodnost.
V okviru današnjega obiska sem obiskal tudi dom starejših občanov v Trbovljah. Še enkrat bi se mi rad zahvalil, da zelo, zelo topel sprejem, ki sem ga prejel. Pogovoril sem se tudi s stanovalkami in stanovalci. Debata na tem področju se je pa vrtela predvsem okrog kadrov. To je ena izmed osnovnih težav. Tega se na ministrstvu zavedamo in trenutno pripravljamo interventni zakon prav za to področje, ki bo luč ugledal v prihodnjih 2 mesecih. Področje socialnega in zdravstvenega varstva je zelo pomembno. Govori o tem, v kakšni družbi hočemo živeti, kako bomo poskrbeli za najranljivejše v naši družbi, tako da ukrepov je več, kratkoročnih, dolgoročnih, tudi stališča promocije teh poklicev, mentoriranja nacionalnih poklicnih kvalifikacij. Kadrov manjka, smo starajoča se družba, kadrov bo vedno manj, tako da rabimo več ukrepov. Najprej bi pohvalil vse 3 občine. Danes na sestanku župani je bilo jasno, da se vsi 3 zavedajo, kako pomembno je to področje za življenje in bivanje ljudi. Govorili smo o konkretnih projektih, kako jih lahko pri tem podpremo. Naš cilj je jasen. Vsak prebivalec, prebivalka Slovenije mora imeti možnost doma. V to smer bomo razvijali samo stanovanjsko politiko. To pomeni gradnjo novih stanovanj, seveda pa tudi obnovo starejših. Minister je ob tem zagotovil, da se vzpostavlja sistem, ki bo zagotovil javno finančno predvidljivost, s katero si bodo lokalne skupnosti in prebivalci lahko načrtovali prihodnost. Vlada se že nekaj časa zavzema za to, da bi se moderniziralo in reorganiziralo delovanje upravnih enot. Konec februarja se je na predlog Ministrstva za javno upravo prvič sestala koordinacijska skupina za reorganizacijo in posodobitev poslovanja upravnih enot v Sloveniji. Napovedali so, da naj bi se v prihodnje s pomočjo reorganizacije zmanjšalo število upravnih enot v Sloveniji, in sicer z 58 na 12, ostale upravne enote, ki so danes opolnomočene, pa bodo tako imenovane izpostave, kjer se ne bo dalo urejati ne gradbenih dovoljenj, ne zadev za tujce. Zasavje naj bi tako imelo območno izpostavo v Zagorju ob Savi. Poglejmo mnenje litijskega in hrastniškega župana. Ja, jaz mislim, da je to spet in ponoven poskus, ki je bil že saj ene 2-krat v preteklosti sproduciran iz Ministrstva za javno upravo. Vendar se mi zdi, da je na tem področju centralizacije poskusov, kar se tiče upravnih enot, pa zagotovo zgrešena ideja. Namreč na tak način bo dejansko prišlo do odmika, se pravi možnosti, da občani čim hitreje rešijo svoj problem na, se pravi, upravnih postopkih, ne samo gradbena dovoljenja, matični urad in tako naprej. Na drugi strani pa bo šlo tudi za odmik strokovnega kadra v, se pravi, večje centre in še večja utojenost od lokalnega okolja. In tukaj mislim, da bi bilo smiselno prej poiskati rešitev, kako sistem upravnih enot bolj vključiti v, se pravi, pristojnosti ali prenešene pristojnosti občin oziroma lokalnih skupnosti. Jaz si želim seveda, da bi vlada vedno, ko začne takšne ukrepe pripravljati, najprej vprašala, kakšno je stanje na terenu. Jaz sem prepričan, da je vsaka centralizacija v tem trenutku napačen korak, da si naše upravne enote zaslužijo v bistvu priložnost povedati, kaj vse občanom in občankam ponujajo. In tisto, kar je mnenje zdaj, kar skupnosti slovenskih občin, da si bomo prizadevali, da so storitve občanom čim bližje, ne čim dlje, in da je decentralizacija pravilen pristop in ne centralizacija. Tako da jaz kot župan Hrastnika si želim, da vse storitve, ki v Hrastniku trenutno opravlja upravna enota, ostanejo v Hrastniku, kar pa seveda ne pomeni, da kake stvari znotraj upravnih enot ne bodo tudi reorganizirali. Prepričan sem tudi, da takšen predlog, kot je bil prvotno skomuniciran strani
strani Republike Slovenije, da na koncu vendarle juha ne bo tako vroča, kot se trenutno kuha. Kot smo že poročali, so v petek v Moravčah praznovali svoj občinski praznik, povezan z rojstnim dnevom velikega Moravčana Jurija Vege. Poleg občank in občanov sta se slavnostne akademije v kulturnem domu udeležila tudi evropska poslanka Ljudmila Novak in župan občine Dol pri Ljubljani Željko Savič. Poglejmo, kako je po prireditvi moravški župan strnil svoje misli. Danes smo v občini Moravče praznovali svoj praznik. Praznik, rojstni dan Jurija Vege, ki je znamenje za to, da praznuje celotna občina, pa tudi naši gostje, ki smo jih povabili, da se nam pridružijo. Hkrati je to tudi trenutek, ko se zahvalimo tistim občankam in občanom, ki so se požrtvovalno usmerili v delo za blagor vseh, ki so nesebični pri tem, da znajo svoje dneve in ure potrošiti za blagodat vseh nas skupaj in nam podeliti prijetne urice, družabne urice, pa tudi pomoč pri sočloveku. Tako da priznanja so podeljena, častni občan je letos postal gospod župnik Kancijan Čižman. Sicer pa smo danes obeležili tudi druge obletnice in to je 170 let prve izvolitve moravškega župana in 120 let prvega telegrafa na Moravškem. Vse to so pravzaprav priložnosti za to, da smo imeli čudovito proslavo, ki so nam pripravili naši kulturniki, naša godba, recitatorji in mladina. Mladina pa dobiva letos veliko, krasno, novo šolo, športno dvorano, tako da pričakujemo, da z Moravške doline prihajajo nove vege in nove vegice. V četrtek 23. marca je humanitarno društvo Botrstvo za Hrastnik organiziralo dobrodelni koncert, katerega zbrana sredstva so namenjena plačilu toplega obroka učenkam in učencem osnovne šole narodnega heroja Rajka Hrastnik. Na koncertu so nastopali otroci iz vrtca Hrastnik, osnovne šole narodnega heroja Rajka, Janja Dečman in Urh Mokotar iz glasbene šole Hrastnik, nadaljevali pa so ping-pong band, Matej Lebič, Koronas in ansambel Navihani muzikanti. Sledili sta plesni točki plesalcev plesne šole Katan, svoje pa so dodali še kantavtor Matej ter duo Samanta Maja in Danej, za vrhunec pa je svojimi hiti poskrbela Alja. Sledil je trenutek, ko je predsednica društva Nuša Gregorčič ravnateljici osnovne šole predala znesek zbranimi sredstvi. V kratkem času jim je uspelo zbrati 3623,25 evra, kar bo nedvomno zelo pripomoglo k zdravim in toplim obrokom otrok, ki si to zaslužijo. Nuša Gregorčič pa je za našo televizijo povedala. December je že tako tak prazničen, pa tako naprej. Pa smo se s kolegico pogovarjale, koliko so pa nekateri ubogi, nimajo ne za praznike, mrzkdo še osnovne prehrane ne. Pa smo se nekako odločili, kaj če bi bile malo dobrodelne. Že decembra smo hoteli to izvediti, no, ampak ni čisto enostaven postopek, ne moreš to zdaj kar narediti. Eno tak, ali en takle dobrodelni koncert ali pa karkoli, je pač treba se z nekom povezati, se registrirati temu primerno in to nam vzeli kar nekaj časa. No. Ampak po novem letu je vse to steklo, najdeli smo en takšen primeren dan, se mi zdi četrtek, glasbeniki niso toliko zasedeni, ljudje so še po domovih, ne grejo še toliko okrog, za vikend ali tako naprej. No, in smo se pač odločili, da je to danes, 23.3. pa nekakšen uvod v materinski dan. Super. Koliko članov pa šteje, članic in članov pa šteje vaše društvo? Točnega števila vam ne bi vedela povedati. 16 je bilo ustanoviteljev. Do včeraj se nam je pridružilo se še 9 članov, ampak to je zdaj tako, no, kar dnevno se prijavljajo. Danes je bilo pa preveč dela, pa res nisem še to preverjala. Dobrodelni koncert je bil odličen, krasni izvajalci, dobra muzika, raznovrstna, od vrtečkov pa do profesionalnih glasbenikov starejšega datuma, se je steklo po vaših pričakovanjih? Ja, absolutno, nad pričakovanji.
Jaz mislim, da je bilo nekaj perfektnega, ker se že kar dolgo ni zgodil, da ne bom rekla samo Hrastniku, mogoče kar v Zasavju. Sredstva, ki ste jih pa zbirali, pa tudi niso majhna. Ja, glede, v glavnem smo preračunali, da smo dobili nekako po 10 evrov na vstopnico. Nekaj je bilo tudi firm, ki so v bistvu donirale sredstva. No, tako da jaz sem absolutno zadovoljna. Dodala pa je še, da so se vsi, ki so sodelovali pri organizaciji dobrodelnega koncerta, odpovedali honorarju. Ob zaključku prireditve pa je sledil še nastop Božidarja Wolfanda Wolfa. V Trbovljah je že nekako tradicionalen tudi sprevod rdečih balonov. Sprehod v podporo solidarnost ob mednarodnem dnevu redkih bolezni se je v Trbovljah začel leta 2018. Leto so se z množico balonov ponovno sprehodili po Trbovljah, obdržali pa tudi aktivnosti v vrtcu in po osnovnih šolah. Za otroke trboveljskih vrtcev in nižjih osnovnošolskih razredov so v torek in četrtek v sodelovanju s Trboveljsko knjižnico, glasbeno šolo in VDC pripravili plesno-pravlično uro na temo objemov in prijaznosti do vseh ljudi. Na cilju letošnjega pohoda po trboveljskih ulicah v Delavskem domu bi udeležence morala pozdraviti tudi robotka Eva, ki postaja ena od maskot pohodnikov. Žal pa s tokratnim njenim nagovorom zaradi nepričakovane, neljube višje sile ni bilo nič. Zelo smo veseli letos takšne udeležbe. Kljub dežju se je zbralo nekaj čez 100 ljudi. Veseli smo, da so meščani z nami širijo sprejemanje drugačnosti naših posebnih otrok, da se zavedajo, da se mora naš glas slišati. Upamo, da se drugo leto v lepšem vremenu zberemo, da se nas zbere še več. Organizirati bomo poskušali še več aktivnosti, združiti vse osnovne šole in vrtce v Zasavju. Tako da čakamo na drugo leto. Osveščanje o živalih, ravnanju z njimi in sobivanju je ena od aktivnosti, s katero se tudi v Sloveniji ukvarjajo društva za zaščito in proti mučenju živali ter posamezniki. Delavnico oziroma predavanje na to temo, ki so ga naslovili Življenje s kužkom, so pripravili v informativnem klubu Taraja na Dolu pri Ljubljani. V dvorano kulturnega doma so povabili Nino Jerot, strokovnjakinjo za pasje vedenje, vzgojo in prevzgojo, ki osvešča in poučuje tudi o lastništvu živali in podobno. V klubu osveščajo ljudi, da živali niso igrače, ampak živa bitja s potrebami in nagoni. To vrstne aktivnosti glede odgovornega odnosa in lastništva živali podpirajo tudi na občini Dol pri Ljubljani. Občina Dol zagotovo podpira take dogodke, kot je današnji, in predvsem v smislu tega, da razumemo, kakšni so izzivi, skrb in odgovornost vseh tistih lastnikov, ki se odločijo, da bodo imeli domače živali, pse in podobne na svojem domu. V preteklosti je občina Dol tudi podprla vse aktivnosti društva Taraja, ki so v tem času tudi priložnostno brošurico izdali z namenom, da že male osvestijo v smislu skozi igro, skozi njihovo sporočilo, da pes ni igračka, da pes dejansko je žival, ki rabi kot vsa druga živa bitja, neko posebno skrb, odnos in dejansko vzgojo, ki ga pelje skoraj čez celo življenje. Tukaj, ko sem rekel izziv je dejansko imeti psa tudi skozi celo življenje, ker veliko karakternih lastnosti prenese pes tudi strani lastnika. Druga stvar je, v kakšnem okolju je notri umeščen. Pomembno je, da ko se odločiš imeti tako domačo žival, da moraš tudi v svojem primernem okolju vse stvari zagotoviti, da dejansko pes ostane tudi in v psu ostane neke prvinskosti. Ne smemo narediti psa človeka ali pa človek se poistovetiti s psom. Zato si želim, da bo še tretja brošurica, ki jo pripravlja Taraja, v tem smislu nadaljevanje prvih dveh zgodb, da bojo lahko mladim, ki sprejmejo najprej to kot svojo potešitev in igračo, tudi nekaj vzgoje prinesla skozi knjižico. Gosta na predavanju sta bila tudi znana glasbenica in zaščitnica živali Jadranka Juras in pisatelj mladinske fantazijske literature Stan Dirdeni. Jurasova je sicer tudi aktivna članica društva za zaščito živali Lajka. Jaz sem zelo vesela, da se dogajajo take stvari, kot je osveščanje ljudi o pravilni vzgoji, razumevanju živali, v tem primeru danes psov, kako z njimi sobivati, kako upoštevati njihove potrebe, kako jih razumeti.
Teh dogodkov je za moje razumevanje premalo v Sloveniji in zelo me veseli, da se to dogaja tudi izven Ljubljane, ker mislim, da so stvari tudi zelo potrebne, da grejo naprej. Sama se udeležujem dogodkov, kakor se lahko. Včasih imamo kakšno predavanje tudi v okviru našega društva za zaščito in pomoč živali v stiski Lajka. Sama sem bila tudi ene parkrat sem predavala na veganskih dogodkih, ki gremo pa še malo globlje in dlje, kar se tiče pravic živali. Danes je bila ta pasja šola, ki me je izredno navdušila, kar pa ne morem trditi za preveč pasjih šol, ki opažam zadnje čase uporabljajo zgolj neke pripomočke, kako čim hitreje v bistvu nekako psa si podrediti. Tukaj mi pa pri tej pasji šoli zelo, zelo bilo všeč, kako je gospa predstavila, da je treba s psom sobivati, da ga je treba njega upoštevati. In velikrat mi preveč projiciramo lastne želje in zahteve na psa, ampak mi moramo dejansko upoštevati psa, tako kot moramo upoštevati otroka, tako kot moramo upoštevati druge ljudi. Trboveljski Black Demons, v katerih smo objavili prispevek v eni prejšnjih informativnih oddaj Novice na ETV, so se vrnili z regionalnega tekmovanja First Lego League. Tekmovanja se je udeležilo 28 najboljših ekip iz regije Adria. Poleg Trboveljčanov so se pomerile še ekipe z Hrvaške, iz Črne gore, Bosne in Hercegovine in Srbije. Trboveljski osnovnošolci so na regionalnem tekmovanju na vrednotah in predstavitvi projekta svojega robota osvojili 5. mesto, skupno 15. na robotskem delu pa 21. in 26. mesto. Na tekmovanju jim je malce žal zagodla višja sila. Kaj natančno ni šlo po načrtih, so strnili v izjavi. Na tekmovanju smo pri projektu dosegli 5. mesto od 28. So tudi ocenjevalci rekli, da smo se veliko bolj potrudili kot pri regijskem tekmovanju. Ampak vendar pri RoboGameu ni bilo tako uspešno, ker nismo predvideli napake v žirosenzorju, ki se lahko zgodi robotom. Zato se nam je pokvaril zadnji dan pred tekmovanjem in smo dosegli le 23. mesto. Svojo ekipo je zelo zadovoljen tudi mentor Black Demons Gregor Guna. Poudarja, da je na šolarjih velika odgovornost, pritisk in pričakovanje, saj morajo v zgolj 5 minutah pokazati maksimum. Kot mentor sem izredno ponosen na učence. Mislim, da ocenjevalci so odlično opravili svoje delo, ocena je realna. Mi, učenci in jaz, smo imeli že ta teden, torej po tekmovanju, analizo. Učenci so sprejeli njihove napake in najbolj pomembno je pa tudi, da so se iz tega nekaj naučili. Torej, že takoj v sredo potem po analizi ocene so prišli spet v učilnico in se pripravljajo že za drugo leto. In že so tukaj načrti, katere bomo pa razkrili mogoče kasneje. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.